Pralni stroji vsebujejo eno zelo pomembno komponento, ki pa je odgovorna za nivo vode v bobnu. Če mi odpremo zgornji pokrov na stroju, lahko lociramo nekje na vrhu tolele. Temu se reče nivojsko stikalo oziroma presostat. Ta stikala delujejo bodisi na tlak, ali pa nekoliko boljši, kvalitetnejši modeli tudi na štetje litrov vode. Tako se naredi, ko mi stroj poženemo, voda začne teči noter in preko te tanke cevke, ki je locirana nekje na spodnji strani, se ustvarja tlak. Ta potem dvigne opno, ki tako s klikom zapre oziroma da ukaz elektromagnetnemu ventilu, da zapre vodo, hkrati pa tudi programatorju, da nek signal, da je v samem bobnu dovolj vode in tako v bistvu ta postopek stroj ponavlja, dokler perilo ne preneha pivnati vode in dokler ta vodostaj v bobnu ne postane konstanten. Potem se pranje nadaljuje. Seveda imajo presostati nekateri presostati tudi stikalo, nivojsko stikalo številka 2, ki je odgovorno za višji nivo vode, ki se uporablja pri pranju občutljivega perila in ponavadi pri izpiranju. Seveda pa imajo vsi ti presostati tudi varnostno stikalo, ki pa se vključi, če pride do tega, recimo, da elektromagnetni ventil spuša tekom pranja, da se zgodi, da je gladina vode previsoka, takrat to stikalo javi, halo, nekaj ni v redu, zapre se ventil za vodo, vključi se črpalka in tako pride stroj v nek varnostni program. Pri presostatih, ko odpovejo, ali stroj preliva, to je recimo bolj pri starih strojih, ko te cevke utrdijo, preparijo in potem prepuščajo ta tlak in enostavno takrat je napako lahko diagnosticirati, ker vemo, da nekaj ni v redu s tlakom. Se pa lahko tudi zgodi, da kako mikrostikalo v bistvu zataji, se zapeče in potem stroj pere na suho, takrat se grelec pregreje, skratka svako jake fore smo že imeli. Sama menjava stikala ni tako težka, tole je recimo stikalo, ki ga najdemo v bolj novodobnih strojih, je zelo enostavno, ima v bistvu konektor, ki ga je skoraj nemogoče narobe ustaviti. Tukaj gor se potem na starem stikalu iztakne cevka, nova se natakne gor, vse skup zmontiramo, stroj dela dalje. No, jaz sem seveda danes izbral nek zlat primer pralnega stroja, ki pa ima žice, katere si bomo poslikali, jih vzeli dol in zmontirali nazaj in tako boste znali si sami zamenjati res ostati na pralnem stroju. Gremo! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Tako, prvo se locira sam presostat. Zdaj na tem stroju sta dva presostata. Pač ta stroj ima tudi funkcijo zvišanega nivoja vode. To pomeni, da zato pri sami strukturi stroj potrebuje en presostat brez te vklopljene funkcije in ima dva nivoja in potem še dva nivoja, vkolikor pač uporabnik to funkcijo vklopi. Recimo, da nam je zdaj crkno en od njih. To lahko tudi tako preverimo, da vzamemo oba dva dol in preverimo to. A ne? To se more slišati. Če se to ne sliši, lahko da je opna poknala oziroma spušča zrak. Lahko je tudi cevka krivec, ki so jo vibracije bobna, a ne? Od trenja, da je popustila, skratka, vedno se tudi preveri cevka. Niso drage, kupijo se na metre in to je to. Takole se odvije dol, pri novejših je na klipsno, tu so še vijaki. Super je, če tale vijak pade v uhišje stroja, pa se ga potem more iskati, tako. In zdaj, no. Na to cevko je pritrjena še objemka, oziroma ta, ja, objemka, ki stisne to cev, da res tlak ne uhaja. To je zelo pomembno, da dobro stisnemo, ker če bo to spušal, po tej cevki gor ne bo pršel tlak, ampak voda. In to bo potem lepo točilo po vseh komponentah in tudi po kopalnici, kuhini, kjerkoli se pač stroj nahaja. Skratka, da dobimo cevko dol, si takole malo pomagamo, samo toliko, da spusti z nekim ravnim izvijačom in jo takole odmontiramo. Potem si jo pa takole nekam magari zahaklamo za kako žičko, samo toliko, da bo ostala tam, ko jo bomo rabili, ko se bo v bistvu presostat nivojsko stikalo montirali nazaj. Zdaj pa,
Tukaj imamo torej 1, 2, 3, 4, 5 žic, odvisno od modela in tudi samega nivojskega stikala. Najboljše je, da si to poslikamo iz takega kota, da točno vemo, kam katera žica paše. Zakaj? Tukaj imam eno črno žico, drugo črno žico, tretjo črno žico, ki pa ima iz kabelčevla ven kar dve žici. In je zato fajn, da si poslikam točno, da se ve. Tako, seveda, v starih časih so si serviserji tudi napisali, ker so zraven številke. 21, 23, 11, 3 in so si napisali, katera žica kam gre. Potem se vse skupaj demontira. V tem primeru so kabelčevli, ki jih takole z nohtom stisnemo, da se sprosti varovalka, da jih dobimo dol. Če ne pridemo zraven z nohtom, je seveda tale mali izvijač odličen. Tako. In zadevca je zuni. Ta klika, klik, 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 klik. S takim nivojskim stikalom gremo v trgovino. Vem, v enih trgovinah bo to zgledalo, dober dan, tole nucam, povejte mi artikel pa tip. Ni nujno, zaradi tega, ker določeni modeli so glede na letnik imeli dve tipe do tri tipe mikrostikal. Zato je najboljše, date jim to tja, poiščite. Seveda to povete lepo in ne s frustracijami in verjamem, da vam bojo dali točno to, kar potrebujete. Ena stvar je še, kar vidim in berem po internetu, kaj delate s tem pri novejših strojih. Tukaj so eni vijaki. S temi vijaki se nastavlja upornost opne in teh stikal. In vi to pol zavijete, zato da bo več vode prišlo v stroj. Tega si ne morete prvošiti. Ja, 40 let nazaj so bili tisti zlati programatorji, so imeli noter to v bistvu termostop na programatorju, ki je zablokiral, da bi program šel naprej, dokler temperature voda ni bila dosežena. Dan danes to pač temu ni tako. Če boste to naredili, vam bo stroj začel javljati napako, ker bo mislil, da je gre od shin, ker v določenem času temperatura ni bila dosežena. Zato vam polagam na srce, puste te teknofe na mir. Hvala lepa. Torej, ko imamo mi zdaj ta nov presostat, ga enostavno zmontiramo nazaj, po slikah, te tudi jaz zdaj ne vem, kak je šlo gor, zato si pa slikamo. Tako, in tako zdaj vidim, aha, iz te strani gre, tako si ga postavim, in zdaj bo cel sistem šel nekoliko lažje gor. Super je, ker če je aparat, se vidi, aha, številka 22, tule je bila črno-bela, pa črna na, črna z dvoj, ne črna, no vidite, če je črna z enojno, črna enojna, obe dve. Če so iste barve, tudi če jih zamenjate leva, desna, sigurno imajo isto ulogo. Nikoli ne dajo dveh istih žic, ki bi se jih lahko zamenjali, ker je nemogoče potem locirati tudi po schemi, ki serviseri berejo, kako nekam kaj pride. Takole, oranžna, črna dvojna, to je to. Zmontiramo nazaj tole cevko, katero smo seveda preverili, če je pravilno nameščena oziroma da ni kje preperela ali poškodovana. Stisnemo tole mini luškano objemkico. Tako, žice si damo takole spodi, lociramo lukno, tale vijakec. Evo ga! In tako se menja presostat. Evo, pa smo pripravljeni za žehto. Naj še omenim, presostati niso drag rezervni del, seveda spet od dobavljivosti, od zaloge in od same znamke, veliko krat tudi samo znamko plačamo. Cene se gibljajo tam od dobrih 10 pa tudi do 40 evrov. Eni imajo pa presostate celo na elektroniki in vemo, kakva je potem cena. Presostat, to, če dobro dela, je stroj tudi zanesljiv. Presostat, če se da zamenjati. Itak, da se ga da. Se vam je dopadil video, ne? No,
Ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.